Tadam. Dobro jutro, evo, kole. Tudi nas je danes pobelo sneg, zapadali je celih 3 cm snega, ampak tako za občutek je, to je drugi dan našega snemanja. Boš pokazala, to je drugi dan, evo, mi smo se ravno kar zavodili vsi, zato smo še malo zalimani. Sija je že lepo oblečena, kakšna majica imaš? Tačka. Kam gre zdaj? Takole je ostal malo še od včeri razmetan, ker moramo danes dati še lučke na jelko. Cune smo obešali, miza je malo bolj taha, no, ampak le, bože, bomo že zrihtali. Sneg po koruzi. Ja, tam nič koruze, ja. Bila je enkrat. Nič, danes bomo mi zdaj pojedli, pol gremo pa k mojem na kosil in v mesto pogledati lučke, če ne bo dežvali. A ja, pa tega le Jelena imamo še tukaj. Ja, si je, kaj imamo pa tega Jelena dal? Ne vem. Pa z jelko. Pod, misliš, da pod jelko bi ga dal? Ne, tukaj zraven jelke. Ma, lahko, ja. Bore povedati, kaj naredila. Seveda. Kaj si dubla? Mare bi, kako sem šla lulat na veci. Kaj? Bravo. V glavnem, ja, včeraj smo šli prvič na WC lulat in to je izgledal kaos. Ampak, lej, prva je, kljukca je, tako da smo rekli, nič, darilo je prinesel Božiček, priden, a ne? Je prinesel, kaj, lej, še lase so iz tram padli, oh, ne. Ne, zgubila sem jih. A ja, to ima take umetne, podaljške. Tako da je pol Božiček prinesel darilo. Ko sem hodila, da si prisliku. Aha, okej. Wow, kožo. Evo, takole, mi smo bili v zun. Zdaj pa čakamo, da pride Beki domov. Da se zrihtamo in gremo k mojim na kosil. Potem gremo pa v mesto pogledati lučke. Zdajle pa mandarine. Boš mandarino? Ne. Kaj ne? Seveda boš. Zato sem rekla umakni, da to pomeni umakni. Aha, okej. Ene mandarince ba je iz Neretve, iz Špara, ne hecam se. Ful so dobre iz Neretve, tako da vsak dan tole narežemo, da poje. Valjda v tačke na patrulji. To pa pečimo, upajmo, da pride. Pram, koliko je lepa. Pram, pram. A ja, pa imeli bomo tale Christmas photoshooting sami. Seveda, nijem mi denarja, da bi kupovali tam. A noče nam noben ni dat. Ja, noče nam noben dat bona, da bi se lahko slikali. Tako da se bomo sami. Jo, okej, na, čau. A ti pomela kuma večerjo, ko sem enkrat skuhala, ko je bila babi Cvetka tukaj. Bomo naredili, a zdaj mami pride. Tako da bomo imeli fotoshooting, tamle bomo kauč omaknili, postavili jelko, tam se bomo mi dali od spodi, pa tako naredili malo, to bo se pospravljen, valjda. Valjda. Kako naj zdaj vem, a sem not ali nisem? Gre široko. V glavnem, Igor pravi, da sem jaz ena Monika polizana. Francesca. Francesca. Ja, moram se lase oprati. Gremo v center pogledati lučke, kada jih nismo videli že 10 let zaporedoma istih. Ampak ba jaz so neke enačbe skinili, a ne? Tako da, da vidimo, koliko je gužve, koliko je kaj, kva dogaja, ker me se zdi, da jaz, kaj grem v center na lučke, se mi zdi, kada grem v Ameriko, res, tako, nikamor ne gremo in pol nekaj in dogaja, tako da, gremo uživati na kakšno tortico, not, a ne? Kuhan vin. To pa. Sija, boš kuhan vin? Ne smemo delati reklame za alkohol, Igor. Se ne. V glavnem, ja, si tisti itak toliko vode, pa toliko malo vina, da vprašanje, če znam kaj alkohol. Sija, boš ti čokolado vrožo. Ja, sija, bo eno vrožo čokolado, a ne? Ja. Ja, pa bomo videli, a nam bo všeč, koliko vsak let, a ne, kaj še november, pa tako bomo. Ni december je, če to vlog ima z drugi del, halo. Pa odrezil. Če ne bomo mi.
snemaj začel novembra, no imamo kaj spacarskem tega vlognosa. Leto imamo cilj. Ja, imamo cilj, da naredimo več kot tri. Ja, zdaj gremo postopoma. Dve let je bil en, lani tri, norma izpolnjena, letos gremo na pet. Ok, zdaj bom pa prekinila, ker ne moram več tega težkega fotoaparata držati. Majku, milo. Se vidimo po mestu. Se vidimo med lučkami. To je vzdušje v centru, gužva, več muzike. Gremo po rokavice, pa po piškote. Gremo pogledati, kaj imajo. Pa kuhano vodo. Pa kuhano vodo bomo vzeli. Blink. Pojď. A ja, sve ni problema. Ja, sam pride u njega, pa tog tuli ideš. Kod ima no in kaj na redu. Ja. Olje mrozno redu svoje, Madonna, ja sam spolo košus. Sleepy girl. La chocolate, oui, la chocolate, je... J'adore la chocolate. What the fuck? Zvala ne čaka vsi. Ne, ne čaka. How cute. Evo jih. Te so pa neustavljivi. Neustavljivi. Hop. Mi pa čokolade kupujemo. Mi bi tudi mogli tako laufati. Fak. Ne pa čokolade. Pijo. Dome že prihojajo. Kaj imaš? Kaj? Nemčka Lizika. Ne. Takdaj v centru Ljubljane, a ne? Rudolfa. Morate nujno. Jaz sem čas delala tle, morate nujno to probati, zanemarimo to, da smo na dieti. To so zatja, pa ne niso, tle so bolj zatja. Florentin ni, veš, sem ti vzela brownije pa te. Noč ne jem stari tega. Kako ne? Jaz sem rekel, tam se eni modeli tekel, sem rekel, pizda, mi oni tečejo, mi pa čokolade kupujemo. Pa se to je tako izjemoma, veš. Ta je najjači voziček. Nuna, sponsor, hvala. Kako lepo, si ja pazi, sem už zabila v kanto za rože. Morda pa jaz ve, da smo mi naš, ta je naša soseda. Ja, super, wow. Sedaj, ko smo začeli služiti s pleneri, so vsi naši prijatelji. To je en tak, ko se zalepla. Evo, in smo po celem dnevu skoraj doma. V centru je bilo, kako? Zabavno. Lepo, okrešeno. Ful je malo ljudi, mislim, ni ful malo, ampak ful manj, kot prejšnja leta. Nič ni muzike pa tega, nič se ne dogaja. Pečejo sicer une čevape. Stojnice so na unem obtrženci, tam pa nismo šli do kongresa, tako da tam ne vem, verjetno so tudi, no. To bomo šli en dan drugič, tako da zdaj smo doma. Malo bomo pult pospravili, kjer je not ustroj. Ponavadi smo doma. Ampak včasih, ko gremo, ampak ponavadi smo doma. Za božič, smo doma. Smo doma. Ja. Če pa sta moja dva v nočni, pa smo doma. Tako da, malo heca. Če pa jih dela, smo pa mi še zmer doma. Ja, nimaš kaj. Tako da, to je to. Danes bomo ruknili še tele lučke, ki si ja pogleda tamle, pa ko pospravimo, ruknemo lučke na jelko in je to za ta dan.
pa male dege sta spat, mi dva zbeki pa luknat plenarje. No, ki folk, situacija je taka, da vsi spijo. Jaz sem se prvo to luknat, pa sestavljati plenarje, ker imamo ful naročil in drugačno boratali. Lučki še zdaj nismo dali gor, tako da to bomo jutri dali. Ne nam uspeli, bili smo toliko skurjeni, tam res nas je zdelo. Tako da, hvala za ogled, pa se vidimo v naslednjem vlogu.